to, da se founderji različnih podjetij družijo, se mi zdi zelo pomembno, zaradi tega, ker je to zelo samotno job. In zelo pomaga, če lahko deliš bojne rane tudi s kom drugim, za katerega veš, da je šel čez podoben, pač čez podobne prepreke, kot si šel sam. Imam zelo velike upe za Maribor in mislim tak, da ima potencial postati res eni taki silice v Vinogradu.